Druga stvar, kaj je, tukaj imamo papir, center za medicino dela. Z Marto Birk sva šla tja, da bi upravil zrniški pregled. Imel sem dokumente, imel sem zdravljanje, vse je bilo v redu. In oni so zahtevali zdravstveni karton, da se pošle na ta zdravstveni dom, kjer sva z Marto Birk bila. Ona je to uredila po telefonu, obljubili so ji, da bojo karton poslali. Prideva z Marto tja in nam rečejo, da v računalniku piše, da je zdravstveni karton poslan. Zato so me tudi sprejeli na pregled. Potem pa sem dobil tale papir, da oni ne morejo podati mnenja o sposobnosti, zato ker ni zdravstveni dom poslal mojega kartona. Moj karton je v zdravstvenem domu Jesenice, obtičil že leta in seveda nimam dostopa do njega, ne noben drug. To pa zato, ker so v zdravstvenem tonu podtaknili, da je srabom zdravila. Celo potrdilo sodišča so imeli in s tem potrdilom sodišča hodili po kmetijah in zahtevali od kmetov, ker me niso začasno porjavili, da mi dajo neka zdravila, v resnici pa to bil strup, malom pa po malom, vsak dan. Seveda so kmete nasedli temu nekemu uradnu papiru sodišča, da je srabno zdravila. Nisem videl ne sodišča od blizu, ne psihiater, nikoli nič. Vse podtaknem v imenu Sove. Tako da, Sova je potem udrla v ta računalnik, napisala not, da je zdravstveni dom Jesenice poslal karton, v resnici pa kartona nikoli ni bilo. Samo zato, da jaz ne bi naredil vozniškega izpita. Namenoma. To je protizakonito. Skrivajo pa, seveda, v tem zdravstvenem kartonu to potaknjeno stvar, da je srabom kao neka zdravila. Tako da smo šel pač do konca s tem, ne, dokaj tega zdravstvenega kartona ne bom dobil in dokaj ne bo do konca podal mnenje o sposobnosti. Meni je takrat rekla zdravnica, da sem naredil, da je v redu. To mi je rekla. Manjko je samo zdravstveni karton. Bog vas blagoslovi. Nasvidenje.